Pozdravljeni v Sensinem podkastu Modra soba, prostoru modrosti, znanja, izkušenj in navdiha. Z vami sem Maja Megla, tokratna gostja je Bilka Baloh. Pogovarjali se bova o ajurvedi in o dobri skrbi zase, o povezanosti možganov in črevesja, kar ugotavlja sodobna alopatska medicina, medtem ko se ajurveda temu posveča že tisoč in več let. Govorili bova tudi o zdravi in uravnoteženi negi, ter telesnem čiščenju in razstrupljanju in seveda o tem, kar Bilka najbolj dobro ve in pozna, o zdravem postenju. Vendar naj jo najprej predstavim. Bilka Baloh je hči znamenitega slovenskega igralca Mihe Baloha. Kot otrok je živela na podeželju na Gorenjskem pri Omici, mamini mami, ki je že v 70-ih letih delovala po principih permakulture, bila ekološko naravnana in celo izvajala jogo, čeprav temu sama rekla telovadba. Po kranjski gimnaziji se je Bilka vpisala na fakulteto za šport, ki je sicer ni dokončala, je pa kasneje končala kozmetično šolo, kjer se naučila osnov ličenja in pedikure. Kot maskerka je začela na kanalu A in v Neaplju opravila šolo profesionalnega modnega ličenja. Zatem je v Hollywoodu končala priznano šolo Joya Blaska za filmsko masko in posebne učinke, ter tam nekaj časa delovala kot maskerka. V Sloveniji je bila nekaj časa zaposlena v ljubljanski Drami in nato kot svobodnjakinja delala na različnih projektih. Prva je začela s telesnimi poslikavami body painting, s katerimi se je seznanila v Parizu. Svoj prvi post je izvedla pri 30 letih. V preteklosti se je postila dvakrat na leto po 14 dni, njen najdaljši post je trajal 25 dni. Post ji predstavlja popoln reset, ki ni povezan samo s čiščenjem na telesni ravni, temveč tudi na mentalni, duhovni in čustveni ravni. Posvetila se je ajurvedi in začela svetovati o zdravi in uravnoteženi prehrani. Kot navdušena smučarka bila je namreč celo v reprezentanci akrobatskega smučanja, je smučanje učila najmlajše. Ukvarja se s pohodništvom in plezanjem, ne gleda televizije, vstaja ob 4 ali 5 zjutraj in ima izjemno prisrčnega psa. Je veganka in je doslej izdala 2 knjigi, Post, seme zdravja in drugo knjigo Post, širi zavest, modrost celične inteligence. Bilka, pozdravljena! Maja, lepo pozdravljena. Hvala lepa za tako lepo vod. Hvala tebi, ker si prišla, ker si se vzela čas, da bo z nami zdaj podelila marsikaj in o ajurvedi, o skrbi zase. Ampak naj najprej za uvod te vprašam sledeče. Bila si nekdo, ki je živel verjetno, glede na tvojo biografijo, zelo razgibano družabno življenje, imela si zelo pestre stike z ustvarjalno sceno. Kljub temu se je očitno nekaj zgodilo, da si se premaknila malček drugam, ne? Pač to okolje ne vstaja ob 4 ali pa 5 zjutraj. Se pravi, kaj se ti je zgodilo, da si iz tistega nekega okolja, ko si bila maskerka, verjetno si delala na različnih kulturnih projektih, da si iz tistega okolja se posvetila ajurvedi, zdravju, postenju in pač spremenila svojo pot? Ja bi povedala kar takole, pravzaprav ni bila nobena sprememba. Kot si omenila, sem v bistvu svoje najnežnejša leta preživljala v enem takem ruralnem okolju v Radovljici pri svoji omici, kjer sem v bistvu že živela neke take čist drugačne vrednote, povezane, bom rekla, z eno tako strogo vzgojo, ki sem jo imela kot mala punčka.
In potem, ko sem prišla v Ljubljano, seveda se je to vse obrnilo na glavo. Ne? Se pravi, življenje, bleščeče, film, teater, televizija, veliko pač teh ponočevanj in tako naprej. In skozi leta, ko sem živela v Ljubljani, sem vedno bolj odkrivala, da v bistvu to ni to življenje, kakršnega si jaz želim, in da je bilo v bistvu tisto življenje, odkoder sem prišla, da je bilo tisto pravo. Ne? Tako da ni bilo nobenega velikega preobrata. Si se v bistvu vrnila nazaj. Ne, na neke izvorne, ja. Recimo vrednote. A si občutila to, kako se ti je nek svet vrednot ali pa prioritet mogoče malček potem spremenil iz tistega življenja, živahnega, žuran, ponočevan, stika z nekimi ustvarjalnimi ljudmi, potem pa bolj umik, narava, zdravje. Skratka, da so se te ene prioritete spremenile morda? V bistvu, kot sem že rekla, spremenile so se z življenjem v Ljubljani, kjer sem pač, rekla, mislila kot mlada punca, ko sem prišla, jaz sem sicer zelo pozno prišla, pred 20 letih v Ljubljano. In sem bila v bistvu šokirana, ker sem si predstavljala to neko bleščeče življenje, kulturno, obkroženo z raznimi umetniki, slikarji, pisatelji, igralci, tudi zdravniki, pravniki in tako naprej, da je to, da bo to eno tisto življenje, ki me bo pač potegnilo. Vendar sem vedno bolj pogrešala ta svoja polja in te gozdove, kjer sem odraščala, kjer sem plezala po svoji lipi v Radovljici in bila v stiku, bom rekla, dejansko v tišini s čebelami, z metulji, s ptiči, v glavnem. Živeli smo na robu enega hriba in tam res ni bilo nobenih motečih dejavnikov. Ko pa sem prišla v Ljubljano, je bilo zame kar en šok, en kup enega trušča, ene glasbe, enih zabav, enih, bom rekla, za mene nevrednot, no, če lahko tako rečem, milo rečeno. Sem zelo hitro začela pogrešati. Jaz nisem dolgo časa živela v Ljubljani. Sicer sem imela tudi stanovanje svoje, nekaj časa sva živela skupaj tudi z očetom. In potem je pač prišel en moment, ko enostavno je bilo tako nasičeno vse skupaj, da sem enostavno popustila in sem vedela, da tako več ne bo šlo naprej, da bom začela propadati, tako kot, bom rekla, veliko ljudi v moji okolici. In preveč sem se bala tega, kar sem videla okrog sebe, in sem prodala stanovanje in odšla nazaj. Kljub temu, Bilka, kako si iz tega, recimo, dotedanjega dela, ko si delala kot maskerka, body painting in tako, skratka nekaj pač bolj ustvarjalnega, kako te pot potem pripeljala ali pa zapeljala na pot Ajurvede, ki je pa vsem nek medicinski koncept, ne, ki je zelo zapleten, zelo zahteven, in si se pač posvetila temu in začela tukaj graditi novo življenjsko zgodbo. V bistvu seveda se to ni zgodilo takoj. Ne? Začelo se seveda z raznimi prehranskimi spremembami v mojem življenju. Najprej je bila to makrobiotika. Veliko stvari sem probala, zaradi tega, ker sem sama imela ogromno težav z zaprtjem, z, bom rekla, s temi težavami, ki jih ima vata duša, bova pol to malo bolj razložile. V glavnem izhajam pa iz deloma farmacevtske družine in zobozdravniške, če lahko tako rečem. Sestrična je zobozdravnica, stric je bil zobozdravnik, moj opa, kjer sem odraščala, je bil farmacevt, tako da je bil en konc družine precej,
bom rekla, tudi medicinsko ozaveščeno, če lahko tako rečem. Tako da me je zdravje vedno zanimalo, tudi z tega vidika, kako nas je omica prehranjevala, ker je vse pač pridelovala sama in jaz sem bila tega deležna. Po drugi strani pa sem za vsak kašelj, ki sem ga imela, sem dobila uspen. Spomnim se une rjave flaške z rdečo nalepko uspen gor, do konca življenja jo ne bom pozabila, ker so bili to takole veliki tableti, bele barve in v glavnem uspen. In v bistvu šele potem, ko sem se začela resneje ukvarjati s črevesnim mikrobiomom, sem ugotovila, zakaj in odkud izhajajo vsa ta moja, bom rekla, črevesni problemi, ker so mi že kot otroku v bistvu opustošili črevesno floro. Ker sem bila non-stop na nekih ospenih, antibiotikih, kar mi je pač sesulo, bom rekla, eubiozo v črevesnem mikrobiomu. No, greva zdaj od začetka. Se pravi, najprej nasplošno o ajurvedi. Zelo težko je seveda zastaviti to vprašanje nasplošno, ampak tistih nekaj najbolj bistvenih značilnosti ajurvede poleg teh treh doš, ki jih pač imamo vsi in ki se vsakmu na specifičen način in v razmerih prepletajo, skozi življenje se spreminjajo, iz dneva v dan se spreminjajo, se pravi, ima prvo ta korak, da storiva. Ja, v bistvu je res ajurvedo zelo, zelo težko razložiti v 5 minutah, ampak ti bom probala na čim krajši način, čim več stvari povedati. V glavnem ajurveda je ajur, sama beseda pomeni življenje. In sam prevod ajurveda je veda o dolgoživosti življenja. Vsen bi mogoče vse tri doše malo razložila za to, da bo publika razumela, o čem se mi pogovarjamo. V glavnem ponavad začnem, ker sodelujem tudi z uradno medicino, ponavad začnem tako, da upletam zahodno doktrino, malo pa ajurvedo, prepletam, da je bolj razumljeno vse skupaj. Že v osnovni šoli so nas učili, da je vse v stvarstvu nastalo z velikim pokom, kjer so bili prisotni prašni delci, svetloba, ogen, voda in nek prostor, kjer se je vse skupaj zgostilo v zemljo, na kateri so bile prva živa bitja, bakterije, virusi, enoceličarji, paraziti in tako naprej. Zelo podobno govori o tem tudi ajurveda, terminologija je malo drugačna in govori o tem, da v teh 5 elementov, ogen, voda, zemlja, rečejo prašnim delcem, svetloba, eter, rečejo pa prostoru. Da je teh 5 elementov prisotnih v našem telesu. Vemo, da je več kot 80% našega telesa sestavljeno iz vode, torej to ne moramo zanikati. Ne? Tako da in zdaj indijski zdravniki, rišiji se imenujejo, so teh pet elementov združili v 3 vitalne energije, doše jim rečemo. Vata doša, pita doša, kafa doša. Zdaj bom vse 3 zelo na hitrco pa zelo površno razložila, ker je res tukaj so še pod doše pol in tako naprej. Vata doša je sestavljena iz zraka in iz etra. Kaj to pomeni? Če čistko pomislimo, to je ena oseba, ki je vetrovna. To je ena oseba, ki prevladuje suhost, eter zraka, ne? Se pravi, veter suši, ne? To je ena oseba, ki je razpršena. To je ena oseba, ki v bistvu dela več stvari naenkrat, bere 5 knjig naenkrat, upiše se na več tečajev, velikrat nič ne konča do konca. In ker govorimo o 3 platformah, čustva, um, se pravi telo, um in duh, a ne, govorimo tudi o čustvih tukaj. Se pravi, ko je vata duša porušena, se pravi, sva rekle eter, zrak, njen sedež je v debelem črevesju, tam, kjer je eliminacija hrane. Torej, ta oseba je, če ne
Če se ne prehranjuje pravilno, če se prehranjuje suho hrano, če se prehranjuje v bistvu s hrano, ki ni primerna za njeno konstitucijo, bo to ena oseba skozi zaprta, vetrovi, napihnjenost in v glavnem porušen ta sistem debelega črevesja. Ko to spregleda, ne, je pa njena poddoša, je pa v bistvu direktno povezana tudi s tem sečeli ledvica in mehur in tako naprej. To je že poddoša. Na starost, ne, ker sva rekli eter, zrak, suhost, je pa zelo podvržena kostnim boleznim. To so osteoporoze, vsakašni kostni izrastki in tako naprej, v glavnem hitro lomljive kosti. V glavnem to so te značilnosti vata doše na telesnem nivoju. Ko pa je na čustvenem nivoju porušena, je pa to ena oseba polna strahu. Strah pred neuspehom, strah pred, bomo rekli, boleznijo, strah pred neuspehom v službi, strah. Če ga ne eliminira, je to lahko preide v tesnobo, anksioznost in depresijo. To so te vatine značilnosti, telesne in čustvene. Lahko samo še to dodam kot vprašanje ali pa kot dodatek. Ravno vata, doša se z leti oziroma po 50. letu naj bi prevladovala pri ljudeh. A je to res? Ja, to je malo drugače, ne? Ker ima tudi obdobja so razdeljene na vata, na pita, na kafa. Okay. Bom na hitrico še to povedala. Mi rečemo mladostno obdobje, ne? Ki traja približno do 18. leta, ko se telo izgrajuje. To je obdobje kafe. Zemlja, voda. Od približno 18. pa do približno 50. leta je obdobje pite, ogen, voda. Se pravi, delamo, ustvarjamo, imamo družine, menjamo službe, v glavnem smo polni energije in porivamo barko naprej. Ne? Po 50. letu pa prehajamo v obdobje vate, se pravi eter, zrak. Postajamo subtilni, vedno bolj občutljivi, želimo, da nas vsi nekako pustijo na mir. V glavnem, radi smo sami, saj vemo, da so starejši ljudje radi sami. A ne? Tam do 75. leta pa prehajajo tisti, ki so prešli to obdobje, prihajajo pa spet v obdobje kafe. Verjetno si že slišala, da je kakšen očka rekel svojemu očetu, tebi gre pa tako na otroči, ka mojemu sinu, ne? Ja, ker je krok naredil, a ne? Od kafe do kafe je prišel. Ker on mu gospodu je vse en, če bi tam na cesti videl eno slečeno punco, ki bi se sprehodila, bi se smejal, en, ki bi bil pa tam v eno odraslem obdobju, bi se pa zgražal. On mu je vse en, ker je že v življenju vse naredil in ve, da je že na konč življenja in mu je to smešan. Ne? No, torej, zdaj sva pri kafi. Zdaj sva vato povedala. Vato. Vata je subtilna, deluje srčno koherenco, je najbolj intuitivna med vsemi tremi došami, je zelo subtilna. V preteklosti so bili to telepati, jasnovici, zdravilci. Samo pogledali so puls, so ti povedali za naprej, pa za nazaj, vse so ti povedali. Pita doša, jo bova povedale. To je ena oseba, ki je sestavljena, njen glavni element je ogen in voda. To je ena stoična oseba, ena oseba, ki vse ve, ki vse zna, ki je najbolj pametna. Ona deluje z umom, z intelektom, ona mora imeti vse v številkah, ona mora imeti vse v kilogramih, ona mora imeti vse po predalčkano, zato, da je ona tako stabilna. In nič narobe. Ona je dober analitik, ona je dober gospodarstvenik, ona je dober sodnik, ona je dober polcaj, ona je dober učitelj. Zaradi tega, ker to so ljudje, ki so dosledni. Nimajo nič na približan, tako kama vata, recimo. A ne? Ker ji prevladuje ogen. A ne? Ma tudi prebavni ogen, agni mu rečemo, zelo dober. Njen sedež je pa v tankem črevesju, tam, kjer je absorpcija hrane. In kadar je pita doša porušena, potem se v bistvu premakne, jaz rečem, en nadstrop je više in gre v gastrointestinalni sistem. Tam napade najprej želodec, to pomeni, to so refluksi, to so
Razjede na želodcu, rane na želodcu, to so divertikli, in ker je seveda tukaj tudi vranica in jetra, a ne, je direktno povezana tudi s tem dvema organoma. Ko se ama rečemo strupom, še ne eliminira oziroma jo ne popucamo recimo ven iz teh organov, potem gre, ker je jetra pa vranica, se pravi čistita kri, a ne, grejo te strupi v kri in je direktno povezana s kožnimi boleznimi. To so psorijaze, dermatitisi, ekcemi, podkožni mozoli in tako naprej. Tako da, ker pa je skozi ona v umu, ima zelo velikrat tudi migrene, glavobole, v glavnem, to so te, bom rekla, jetra seveda so prizadete tudi med prvimi, kar je pa povezana spet z očmi, a ne? Se pravi, ljudje, ki imajo beločnice nekoliko bolj rumene, pomeni, da imajo probleme z jetri. Vse je zelo povezano v ajurvedi, a ne? Kadar je pa na čustvenem nivoju porušena, je pa to ena agresivna oseba, ena ljubosumna oseba, ti boš men govoril, ne? To je en tak značilen njen odziv, razdražljiva, brca, hupa v prometu, v glavnem, to so te negativne, bom rekla, čustveni odzivi pita doše. Drugač pa, če povem ene par takih dominantnih pit, a ne, iz preteklosti, so bili recimo Hitler, Stalin, Napoleon, Tito, Putin. Koliko jih je treba še popiti? 600 tisoč. Popucite, tja moramo iti, a ne? Ni. Ona ne dela s čustvi, ona dela z umom, z razumom. Tako da ni problem pobiti še toliko ljudi, a ne? Ker pač tam je cilj. Mi gremo k cilju. Nas ne zanimajo te stvari čustvene. To je ta razlika med vato pa med pito, ki sta si lih nasprotne. Potle je pa tukaj še kafa duša, njen glavni element je pa voda in zemlja. To je ena sočutna oseba, ena empatična oseba, ena ljubeča oseba. To so ljudje, ki so že po definiciji mečkem bolj okrogli in taki zelo počasni. Bomo že kako. Ne? Sam da bo mir v hiši. V glavnem ona je pa odvisna za limfni sistem. A ne, ker je glavni element voda, se pravi, zaradi tega se tudi, ona se tudi precej hitro, bom rekla, širi, sploh, če se ne pravilno prehranjuje. In ker je odgovorna za limfni sistem, je odgovorna tudi za sluzi. Njen sedež je v želodcu in v bistvu, ko se ta limfa in sluz nabere, gre na respiratorne organe. To so viroze, pljučnice, angine, astme, bronhitisi, sploh zdaj jeseni, a ne? Ko se veliko te sluzi nabere, se potem te bacili, virusi se hitro nalepijo na tole in v bistvu povzročajo te, bom rekla, bolezni. Ko pa je na čustvenem nivoju porušena, je pa to ena lakomna oseba, ena oseba, ki je pogoltna, ki je grabežljiva. To so te v bistvu posesivna do svojih najbližjih in do pač materialnih dobrin. To so te njene negativne lastnosti. In zdaj, kaj je zanimivo, a ne? Vse te tri doše so v vsakemu izmed nas, v različnem procentualnem razmerju. Ko se mi rodimo, rečemo na zahodu, da imamo genski zapis. V ajurvedi pa rečemo, da imamo prakriti ali stanje ob rojstvu, čemur lahko rečemo genski zapis. In oni 2000 let nazaj niso poznali epigenetike, niso poznali nevroznanosti, ampak so povedali, da je prakriti odvisen ja od genskega zapisa, ampak tudi od stanja naših staršev ob spočetju, torej od njihovega življenjskega sloga, od njihovih prehranskih navad in seveda od tega, kako smo bili spočeti. Na hitro, na skrivaj, v ljubezni, v strahu ali že kako. Se pravi, to je prakriti. In če ima nekdo, ljudje so ponavadi dvodošni, a ne? Ponavadi se v dveh došah ljudje malo bolj najdejo, enodošnji ljudje so takrat oziroma rečemo, da je
dominantna ena duša, kadar je več kot 50-odstotna. Teh ljudi ni veliko. Ponavadi so dvodušni, potem pa obstajajo še tridušni ljudje, ki imajo pa vse tri duše popolnoma enake. Kaj to pomeni? Imenujejo jih satvični ljudje, lahko bi rekla razsvetljeni ljudje. No. Te imajo pa vseh pet elementov zelo enako razporejenih. A ne? In so tudi najbolj imunsko odporni, a ne? Nimajo problemov z zdravjem. Tako da, kaj je to? To je prakritje. A ne? To, kar sva pa prej govorile, je pa porušeno in kadar je pa, če bi bil prakriti skozi celo življenje enak, recimo dava primer, vata 30, pita 40, kafa 20. In da imaš ti recimo tako dušno razmerje skozi celo življenje enako, potem si, je tvoje telo v ravnotežju. Mi ne govorimo o bolezni, ampak govorimo o neravnovesju pa o ravnovesju. Ravnovesje je zdravje, neravnovesje je bolezen. In če bi bilo tvoje dušno razmerje skozi celo življenje enako, potem ti ne bi nikoli v življenju zbolela. Zdaj pa, zaradi zunanjih dejavnikov, kaj so zunanji dejavniki? V prvi vrsti stres, nerešeni konflikti v ožjem družinskem krogu. To se pravi čustva? Čustva, seveda nepravilna prehrana in nepravilen življenjski slog poruši prakriti, in temu porušenemu stanju rečemo pa vikriti. In kaj delamo v ajurvedi, oziroma kaj je terapija? Da probamo vikriti čim bolj približati do prakritija, da je naše telo v homeostazi, v ravnovesju. Evo, tako imamo vprašanje, Bilka. Se pravi, da je cilj, da se vsak, ker ima vsak od nas ta vikriti drugačen, ne, pač to razmerje med temi dušami, ta začetni štart, ne, drugačen, to se pravi, da je cilj, da vsazga se pripelje na tisto ravnotežje, ki ga on izvorno ima. Tako, na prakriti. Se pravi, ni neke uravnilovke nečesa, kar je dobro za vse. Ne. Ne. In vedno zdravimo, recimo, vikriti, torej porušeno stanje, najlažje in najboljše razberemo iz pulza, ki ga zmerimo takole, vata, pita, kafa, a ne? Spet je v bistvu vse je na te tri duše in iz pulznega utripa se razbere, katera duša je najbolj porušena. In kaj delamo? Najprej zdravimo tisto dušo, ki je najbolj porušena. Če je najbolj porušena pita, potem zdravimo pita dušo. Če je najbolj porušena vata, potem najprej debelo črevesje zdravimo. A ne? Vedno zdravimo najprej tisto dušo, ki je najbolj porušeno. Če je tukaj gor ogromno sluzi, a ne? Moramo najprej to porihtati, bronhitis, astma in tako naprej. Vedno zdravimo najprej tisto dušo in pol, ki jo pozdravimo, pol gremo drugo zdraviti. A ne? Zaradi tega je včasih zelo zagonetno, ki mi pravijo ljudje, ja, prejšen mesec sem pa lahko prosto jedla, zdaj ga pa ne smem več jesti. Ja, zato, ker zdaj smo to pozdravili, zdaj gremo pa naprej. Zdaj boš pa drugo stvar jedla, zato da bomo drugo dušo, bom rekla, uravnotežili. Ker si omenila ta puls, ne, merjenje pulza. Jaz sem bila enkrat v Indiji pri ajurvedskem zdravniku, ki je bil, že takrat je imel on, ma ne vem, 80, 85 let. Umrl je star tam skor 100 let. Izjemno, izjemno cenjen. Tudi naredil je, zgradil je svojo ajurvedsko kliniko, v kjeri njegovi potomci, se pravi hčerke in od hčerke možovi, pač potomci, zdravniki zdaj zdravijo, ne? Tako da jaz sem imela priliko samo enkrat izkusiti njega kot terapevta. In ko je on meril ta puls, mi je začel pripovedovati do otroštva, kaj je moje telo se preživelo. Se pravi, kjere hude stresne postaje sem imela. To je bilo tako, kot da bi bil pri jasnovicu, ki bi ti govoril. Mislim, še danes mi je to fascinantno, kako je kaj tazga mogoče? Je mogoče.
Je mogoče. Jaz seveda nisem še tako daleč prišla. Znam pomeriti puls, da vidim, katera duša je najbolj porušena. Tudi lahko razberem prakriti, kaj več od tega pa nisem še usposobljena. Je pa tako, da na tej poti ti dobiš, ko se izobražuješ, ti dobiš, bom rekla, svojega mentorja. In običajno so to taki ljudje, kot si ga ti srečala. Te ljudje imajo ogromno izkušenj in te ljudje črpajo tudi znanje iz knjig, ki niso nam, ki smo na poti, bom rekla, vidaje, se pravi zdravnika. Mi imamo, jaz sem tam eno knjigo prinesla, ki je samo ena, jih imam pa 15 za predelati takih debelih. Če hočem pač prideti do naziva zdravnik, ki traja, tako kot pri nas medicina 6 let. In tam, to tudi tam noter ni zapisano. Ne? To ti preda, oni rečejo guru. Je, mi pa pri nas pa rečemo mentora. Ne? In običajno so te mentori, guruji, so ljudje, ki dejansko so tudi oni dobili znanje, že od svojih gurujev in to se prenaša iz roda v rodo. Ne? In noben ti ne bo povedal v prvem letu ali pa v drugem letu, kako se to pravilno izmeri. Ampak neka imbirka je pa splošnih značilnosti, ki so za vse dobrodejne, recimo, da se sadje ne je zraven pač drugih obrokov, ali pa recimo ta je mene zelo bila neverjetna, ne, ker je cela hrana zahodnjakov drugačna, da se hladnega ne je skupaj s toplim, to se pravi solate z testeninami, recimo. Ne, kar mi pač prakticiramo. Ne. Se pravi, par takih generalnih pa je, ki veljajo za vse, ali pa recimo to, da se živalske beljakovine ne jejo recimo z mlečnimi sirom, ne, kislo smetano in tako. To je zopet nekaj, kar na zahodu ne prakticiramo. Ne. Skratka, nekih takih splošnih, ki velja za vse, pa je. Najprej bi rada to povedala, da ajurvedska kuhinja je zdravilna kuhinja. To ni indijska kuhinja. To nima veze eno z drugim, razen, bom rekla, v začimbah, pa v določenih živilih, ja, to ja. Ajurvedska kuhinja je kuhinja, ki zdravi. In je 80% kuhana hrana. Zakaj? Zaradi tega, kako bomo mi ustavili vneten proces? A da bomo na nekaj, kar je že vneto, bomo dajali nekaj agresivnega, se pravi, sadje je kislo, večina je agresivno, se pravi, zelenjava, ima tudi v sebi, bom rekla, agresivne substance, tudi solata, recimo, a ne? S tem se, bom rekla, brani, a ne? In kuhana hrana pa ustavlja vnetja. In 80% ajurvedske kuhinje je kuhane kuhinje, je kuharija. A ne, zato, da se vnetje, bom rekla, utiša, da se ga pozdravi. Kar se pa tiče tega, kar si pa rekla, ja, so pa določene zakonitosti, ki so drugačne kot na zahodu in se pač spoštujejo in funkcionirajo. Se pravi, se naredi, rečemo temu, neka sprememba pri prehrani na ta način, da se pomaga uravnotežati dože, to se pravi kot nek tak zdravilno pomagalo za to, da se zopet privede v ravnotežje te dože. Ja. A je tako? Ja, seveda, okay. Seveda. In mene velikrat ljudje sprašujejo, ja pa nikoli več nam smela jesti, ne vem, tenstanga krompirja. Ne, to ne pomeni tega, ampak dokler boš ti v neravnovesju, dokler bo recimo, dokler bo želočni problemi, dokler bo kislina želočna, refluks, se pravi, do tistega časa, dokler se to ne potiša, a ne, ni tenstanga krompirja, ni pečene hrane, ni pomfrija, ni procesirane hrane, a ne, ker vse to še
podžiga ta ogena. Tako da je pa tako, kar sem prepovedala. Ajurvedska kuhinja je zdravilna kuhinja in če mi želimo ajurveda, veda o dolgoživosti življenja, če hočemo zdravo preživeti svoje stare dni, pa se je smiselno držati pač teh pravil, ki jih ajurveda daje kot napotke za zdravo življenje. A ne? Mi smo razvajeni na zahodu, mi živimo v nekem hedonizmu. A ne? To, ajurveda to ni. Ajurveda je skromnost, je pač tudi točno je določeno, kdaj se je, koliko se je. Jaz zdaj, ko pač študiram naprej, jaz imam sam o vodi, kdaj se jo pije, koliko se jo pije, kakšno se pije. Se pije prekuhano, se pije toplo, se pije mrzlo in kdaj se pije mrzlo in kdo lahko pije mrzlo. In mislim, to je cela znano samo okrog vode. No, zdaj bi se, če se lahko premakneva na eno področje, ki me pa najbolj ali pa zelo zanima. Ampak da to, in to je črevesje in pomen prebave za zdravje človeka. Pa bi naredila samo en korak prej, da pojasnim, kako je to trenutno v alopatski medicini. Ne? Pred leti, ko sem sama imela kolaps, in sem imela različne diagnoze zanga, od fibromialgije do porušenega ravnotežja v homeostaze v možganih, do izgorelosti, do depresije, tudi to, ne. In potem sem začela brskati, kako se naj sploh kaj mi je, ne, glede na to, da je pač ni diagnoze še. Vse diagnoze so na mizi, ne? Se pravi, že tukaj se vidi, da je nekaj nejasnega ali pa čudnega. Kakorkoli, ko sem se zakopala v to raziskovanje, kako se naj pomagam, sem prišla na straneh teh največjih univerz, uglednih od Harvarda, klinike Mayo, Yale, Stanford in tako naprej, pač teh uglednih ameriških klinik, do tega, kako je črevesje povezano z možgani. In tukaj se je začela ta zgodba. Ne samo to, da v črevesju nastaja glavnina imunskega sistema, to se pravi, če je tam karkoli, ne vem, prerast slabih bakterij, vnetje ali karkoli, že to pomeni, da nam cel imunski ošibi in smo čao, ne? Pač kolapsnemo ob prvi pojoči travici, ki je za nas slaba. Druga, ki je pa najbolj mi zastrigla, seveda pozornost, je pa ta, da v črevesju nastaja glavnina serotonina. In kot kažejo pač raziskave, to, kar zdaj navajam, sem našla na univerzi Harvard, ki je pač najbolj cenjena, to niso neke bla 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 new age koncepti, ne. Se pravi, v črevesju nastaja glavnina serotonina. Serotonin je pa, padec serotonina je pa ta, ki je najbolj ključen za depresivna stanja. Padec serotonina, tudi dopamina, ampak predvsem ta serotonin, ta hormon oziroma del zadovoljstva. Sreče in veselje in zadovoljstva. In 80% nastane tega v črevesju. Se pravi, dva razloga stane. Še vedno se za tiste, ki so ali zbolijo ali pa so depresivni, premalo pozornosti, vsaj pri nas ni to še del uradnih protokolov. Se pravi, uradni protokol, nekdo je pač resno, ne vem, v neki depresivni fazi, da se preveri to črevesje, to še ni sestavni del protokolov. Je pa neko znanje o tem že prisotno in saj si ljudje lahko nekako sami potem pomagajo. Kolikor sem videla, ajurveda to prakticira že od nekdaj. Zdaj me pa zanima, če lahko pojasneš, kako je pa to v ajurvedi, kakšen je ta pomen tega vsega prebavnega sistema. Ja, bom spet malo spojila zahodno doktrino pa ajurvedo. Mi govorimo o
mikrobiomu. Mikrobiom je sistem sluzi, ki se razprostira od ust do zadnjika. Nimamo mikrobiom samo v črevesju, oziroma v tankem debelem črevesju, imamo ga mikrobiom tudi v želodcu, imamo ga skozi sapnik, imamo ga v ustih. Lahko je, samo ja. Za zanimivost, ki sem lih tole nabrskala, ja. Ki si rekla, da mikrobiom, pač naj bi bilo enako število teh bakterij, virusov, gliv, kot je celic, in sicer med 30 in 50 milijardami. Kaka nora številka, 50 milijard, ne samo celic, ki jih imamo v telesu, ampak 50 milijard enot nekih virusov, gliv in vsega tega. Evo. A veš, koliko je kil to, a ne? Če tako pogledaš? Nora ja. Velik, ampak tudi to, da je tegale sveta v nas, na koži in v notranjosti, tega nekega živega sveta, v bistvu polovica tega drugega, ki naj bi bil ta del celic, ki sestavlja naše telo. Mislim, to je fascinantno. Ne? Je. To so zdaj pred kratkim v bistvu... Bom kar z mikrobiomom začela. No. Mikrobiom, uradna alopatska medicina v bistvu tretira organe tiste, ki so oživčeni. Se pravi srce, jetra, ledvica in tako naprej. V glavnem, mikrobiom ni oživčen, zaradi tega, ko uradna medicina ne tretira kot organ. Če mene vprašaš, je to najbolj pomemben organ v našem telesu. Mislim, dobro, poleg srca pustimo zdaj, ampak tako, za zdravje, za imunski sistem, o tem, kar sva zdaj le govorile, a ne? Zakaj? Ker se v njem, v tem sistemu sluzi, se nahajajo bakterije. In ta mala bitja, nimajo glave, nog, rok, nimajo živčeva, nimajo nič, ampak one točen vejo, ki se bojo naselile. Helicobacter pylori ne boš nikoli najdla v nosu, a ne? Ampak boš najdla v želodcu. Lactobacillus bifidus boš najdla v tankem pa tudi belem črevesju, recimo. To so bakterije, ki so pomembne za imunski sistem. Firmicutes, a ne? Bakterija, ki je tista, ki nagaja ženskam oziroma nasplošno ljudem s preveliko telesno težo, ona je v želodcu tudi najdla svoj prostor. A ne? Candida, tudi ena izmed takih. A ne? No, tudi rabimo nekaj, ker uravnava kislost in bazičnost v našem telesu. Helicobacter pylori uravnava lakoto in sitost. A ne? Se pravi, vse te bakterije mi nekako rabimo. A ne? Kristensenela minuta, ki so jo najdeli šele pred parimi leti. Spet je ena zelo pomembna bakterija, ker ustavlja oksidativni, ker v bistvu je pomembna pri ustavljanju oksidativnega stresa. V glavnem, kar hočem povedati, če greva zdaj na znanstvene raziskave, ne, znanstveniki pravijo, da mora biti razmerje 80-15-5. 80 je tistih, s katerimi živimo v simbiozi. Imamo jih v laseh, imamo jih za nohti, imamo jih na koži, v brveh, pač nekje na našem telesu so. S temi živimo v simbiozi. 15% je tistih, ki se ne prehranjujejo s hrano, ampak z vitamini, z minerali, z sončno svetlobo, z encimi, zelo malje zelenolistne zelenjave, s katero se prehranjujejo. V glavnem tih je 15%. 5% je pa patogenih. To so pa te, ki smo jih že naštele. Prav helicobacter pylori, candida in tako naprej. V glavnem. In kadar je, tako govori znanost, kadar je tako ravnotežje, 80-15-5, takrat smo mi v homeostazi, takrat je vse v redu, a ne? Ampak zakaj? Zaradi nepravilnega prehranjevanja, zaradi tega, ker je poplava neke procesirane, sladke hrane, zapakirane hrane, napolnjene z aditivi, s pesticidi, se pa teh 5% razraste. In ko se teh 5% razraste, mi teh 15% nimamo vojske,
da ko pridejo neki mikrobi v naše telo, že kako, ali jih vdihnemo, ali z ust, ali jih nesemo z rokami v usta, ali pridejo lahko tudi pač s hrano v našo telo, z vodo, ki jo pijemo. Nimamo vojske, da bi te mikrobe postreljala tista vojska, ker je teh preveč, porastu so, a ne? Teh 5%. A ne? In zaradi tega nimamo močnega imunskega sistema. Se pravi, mi smo šibki. A ne? Zdaj, če greva pa zdaj na ajurvedo, a ne, ki si me prej vprašala, da še to poveva. Ajurveda pa zna prečistiti vse tri dele mikrobioma. Se pravi, črevesni mikrobiom, želočni mikrobiom in zgornji del tale, tlele, ki sva rekle, da je odgovoren za respiratorne organe. A ne? In v tem je ta čar, bom rekla, te panča karme, če jo lahko zdaj prvič omenam, a ne? Ker zna prečistiti kafa došo, kot sva prej rekle, pita došo, ki je pač tukaj le tanko črevo in želodec, in debelo črevo oziroma vata došo. A ne? Se pravi, in ko mi to prečistimo s temi pa čistilnimi zelišči, z določenimi protokoli, potem imamo mi prečiščen kaj? Celoten mikrobiom. Tega zahodna doktrina ne zna narediti. Mi že s klistirjem ali pa bomo rekli s kolon hidroterapijo lahko prečistimo debelo črevo do tankega črevesja. Do tam lahko, ja. Ampak tankega črevesja pa ne, zahodna doktrina ne zna prečistiti. Ajurveda ga pa zna. Zviridžano, se reče postopku. Kaj to je? Ja, to je, zdaj smo pa že pri panča karmi. Panča karma je 5 postopkov, s katerimi se prečisti, bom rekla, mikrobiom. Ja, to je zelo popularna oblika in tudi zahodnjaki hodijo v Indijo samo zato, da grejo na te panča karme. Ja, ampak zdaj tako, ne, ni vse panča karma. To, kar se prodaja za panča karmo, je veliko krat z vsem spoštovanjem, ki to počnejo, tudi služenje denarja. A ne? Ampak pravilna panča karma je prvo purva karma, da telo najprej pripravimo na te postopke. To so svedana, pa snehana, to so v bistvu oljenje telesa in znojenje. Zaradi tega, da se najprej telo prečisti, da se prebavni ogen, da se ga agni, da se ga aktivira. To traja najprej, to je purva karma, se temu reče. Traja, koliko recimo to? Različno, to je od človeka do človeka različno. Kolikor določi, bom rekla, ajurvedski zdravnik. Potem se šele pa začne ta prav proces panča karme, kjer je 5 protokolov. Nasaja, se pravi, čiščenje nosne votline, potem je vomana, viridžana, rakta mokšana, basti. Zdaj jih bom pa povedala še po slovensko. Nasaja je v bistvu, ti dobiš nek prah, da ti odpre te nosne poti in zmehča v bistvu te sluzi. Ker oni pravijo, nosne votline so pot do naših možganov. A ne? Pa se to se zmehča in potem nasleden korak je vomana. Vomana je pitje neke tekočine, da ti potem, bom rekla, izbljuvaš to tekočino ven in prečistaš to, kar se ti je zmehčal, te sluzi. A ne? Se pravi, ta zgornji del mikrobioma. Potem je en teden oziroma 5-6 dni, spet odvisno od tega, koliko zdravnik določi, potem je pa viridžana. Takrat se pa pije tiktagrita, to je v bistvu na osnovi gija neka maščoba, ki jo uvajamo oziroma uvajajo ali skozi usta, jo popiješ, če pa ne gre, ker je to zelo težka maščoba, jo pa lahko tudi pač rektalno ustavijo. A ne? In ona se ustavi v tankem črevesju. To traja 3 dni, odvisno spet je od tega, koliko si ti, bom rekla, koliko toksinov je, ame je v tepa. In v teh dnevih, ko ti to
uživaš, zraven tudi ješ, a ne? Tukaj to ni post, mi dve ne govoriva zdaj o postu. Se te strupi nabirajo na tej maščobi, a ne? Iz različnih tkiv, iz jeter, iz ledvic, iz mišičja, iz vse počas nabirajo na tej maščobi, ki je zbrana v tankem črevesju. Potem recimo šesti dan, ko si ti prekinil s to maščobo, potem je pa edini dan, ko je post, je pa tako imenovan purgation odznotraj. Dobiš določeno tekočino, dobiš še določena, zeliščna zdravila in takrat, jaz v šali rečem, zasedaš prestol stranišča cel dan. In piješ prvič, drugič, tretjič. In ko v bistvu je blato tekoče in rumeno, je postopek zaključen. To je viridžana, to je tanko črevo smo zdaj prečistili. Potem je pa zadnji del, je pa še basti. To je pa klistir. In prvi dan je niruha basti, vodni basti, pol je oljni basti. Spet vodni, oljni, vodni, oljni, običajno jih je 10 enega za drugim. Konča se vedno z oljnim. Zakaj? Bom tako dala en tak primer, da bo bolj, jasno vse skupaj. Kaj se zgodi, če mi roke umivamo, a ne, vsak dan z vodo? A ne? Sušijo se. A ne? Se pravi, mi, ko naredimo vodni klistir, če tudi dodajamo določene dekodacije noter, ga moramo naslednji dan revitalizirati. In pol ga spet damo vodenga in pol ga spet revitaliziramo z oljnim klistirjem. Se pravi, 10 dni. In po 10 dnevih je pa cel proces pančakarme zaključen. To je tradicionalna in pravilna pančakarma. Če te pen naredi samo viridžano, to ni to. Če te pen dela samo širodajo, pa te, ne vem, masira, to ni pančakarma. Tradicionalna pančakarma je to, kar sem zdaj povedala. Od nasaje oziroma od purva karme, nasaje do bastija. In to ne traja 21 dni. Ampak? Ja, vse je odvisno od tega, koliko je tvoje telo prizadeto. A ne? Ker včasih dajo več te tiktagrite, a ne? Včasih dajo samo 3 dni zapored, a ne? Vse je odvisno od tega, kakšen imaš ti puls, pa koliko je tvoje telo v neravnovesju. Uj, zdaj le mi to kar malo prestrašilo. A je kaj tazga, kaj nežnejšega, malo bolj taka, bolj kakšna nežna oblika? A je post nežnejša oblika? Post je siguran bolj nežna oblika, s tem, da si pri postu mogoče 2 dni malo lačen, a ne? Ampak ne dosežeš pa dejansko teh efektov, tega bom rekla, tega dejanskega prečiščanja celega mikrobioma. No. Tukaj gre res in tudi počutja je pol in tukaj te nas pustijo, a ne? Oni te tam moraš jogo, moraš meditacijo, dobiš to kleriška, danes boš to jedel, danes boš to, tam ni heca, to ni heca. Če greš ti v ta pravo, resno kliniko, delati pančakarmo, a ne? To, kar se dela recimo v teh keralah, pa to, ne, a ne? To ne. To je božanje, ja. Veš, ne? To ja, je božanje. Ja, tudi za taka... Za taka sredstva in honorarje, kakor pač je tako, kot da bi šel v Evropi za, ne vem, 10 000 evrov na nek enotedenski nek tretma. Ne? To so nore številke, tako. Pač turistično, ja, to vemo. Ampak mi povej, Bilka, to je pač ena pot za nekoga, ki res želi narediti nek temelen reset pri svojemu telesu, ki je pa gotov povezan še s čim drugim, zato ker če se gre skozi tako pančakarmo, jaz si ne morem misliti, ne, da bi se sprožili še vse druge osedline, ki so pač na nas, ne, se pravi, ne samo telesne, te usedline, ampak tudi neke čustvene in tako naprej. Mislim, da je to en izjemno intenziven terapevtski proces, ne, a ne? In je treba v zakup vzeti tudi to voljnost in željnost, da se človek sooči še s kakšnimi drugimi usedlinami, ne.
Čustvenimi. Čustvenimi, predvsem. Predvsem. Z vozlički vozili, hujšimi, manjšimi. Ne? Blokadami, pak, ja. Tukaj gre tudi seveda, se odpirajo rane, stare, pride do izbruhov, joka, jeze. Tako da to je recimo taka celostno terapevtska zadeva. Ne? Kaj pa, ki je seveda fantastična, ne? Kaj pa potem post in druge oblike razstrupljan? Kakšne so na voljo, ne samo post, mogoče tudi kakšne druge oblike razstrupljan in seveda ti si v postu zelo doma, se pravi, kako pravilno terapevtsko pristopati k postenju? Ja, prvo bi povedala to, da post ni za vsadka. A ne, zaradi tega post ni za noseče ženske, post ni za duševne bolnike, post ni za bulimijo, anoreksijo, za velik, bom rekla, neravnovesi, za presuhe ljudi, za ljudi, ki so preveč iztrošeni, ki imajo mogoče fatigue sindrom, to sploh ni za take ljudi, čeprav so lahko, bom rekla, obilni, ampak post je za pretežno zdrave ljudi. A ne? Lahko so tudi, bom rekla, določene manjše neravnovesja, zato jaz sodelujem tudi z eno zdravnico, da malo pregledava kakšne krvne slike, da vidiva, koliko v bistvu je odstopan. A ne? Je pa tako, da krvna slika velikrat teh sistemskih vnetij ne pokaže v telesu. A ne? Tako da mi dve ponavadi zdravila, če so recimo dan primer Eutirok, zaščitenco, to, kar ima že skoraj vsaka druga danes, dava vedno na pol na postu, a ne? Pa vidimo, a ne, kako se to razvija. Tako da post je tudi v bistvu ena taka lepa oblika čiščenja telesa, ki je manj invazivna. V bistvu moji posti so pa v bistvu imajo koncepte ajurvede, tako da niso samo neke juhe, pa neki zelenjavni sokovi, ampak sem vključila tudi orodja, bom rekla, same nege telesa, klistiri se delajo drugač pri mojih postenjih. Tako da so pač te moji varovanci, jaz jim rečem varovanci, ne rečem stranke ali pa klienti, ki mi ni to lepo, ampak da so varni, zato da smo tudi vsakodnevno v stiku z njimi, da jim znam povedati, da vidim, kakšni so obloge na jeziku, da jim znam povedati, zakaj so odtisi zob, kaj pomeni odtisi zob na jeziku, da se znajo s tem pač tudi pol nekako soočati in da vejo, da bojo mogli pač nekaj potem, ko se zaključi post, da niso sami, ampak dobijo tudi protokol hrane za prvi teden po postu in je tudi vključen še protokol hrane za naslednje 3 mesece. Dobro, ampak ko se posta lotevaš s temi tvojimi varovanci, yeah. Ne, zdi se mi, da pri vsakmu narediš nekako individualno, kakor sem razumela, ja. Pri vsakmu narediš pač nek protokol, ki je v skladu z težavami ali pa z došami, ki jih ima pač posamični varovanec. Ja, ne? Seveda. V bistvu tako, kot sem prej rekla, ne, nekdo, ki ima, bom rekla, velik zalog, a ne, mi se skupaj odločimo z ljudmi, koliko časa se bojo pustili. A ne. Več, ko imaš zalog, dlje časa se lahko pustiš, tudi če si vata doša. A ne. Ker jaz sem značilna vata doša, tenka, suha in tako naprej. Ne. Tako da jaz moram zelo paziti, koliko časa se pustim. A ne, ker telo nima velik zalog. Če je pa vata obilna, pa močna, pa ni problem se pustiti 3 tedne. A ne. In pridemo vedno do željenih rezultatov, zmeri. In to so kaj?
Ja, odvisno od tega, kaj ljudje, zakaj se ljudje pridejo pustiti. A je to zaradi tega, da bi se radi prečistili, a je to zaradi tega, ker bi radi mogoče nekateri malo shujšali, a je to zaradi tega, ker imajo mogoče kakšne druge neravnovesja v telesu. Z vsakem je drugač in tudi vsak post je čist drugačen. Jaz nimam dveh oseb, ki bi lahko rekla, pri dveh je bilo pa zelo podoben ali pa je bilo enak. Ne. Pri vsak, sploh pri teh, bom rekla, ki se pridejo čistiti po kemoterapiji, a ne? Da prečistimo ta zdravila pa to. To so hude zgodbe, Maja. To ni samo gremo se malo prečistiti pa malo pustiti, a ne. Ko se enkrat začne ta kemoterapija cediti ven iz telesa, to niso prijetne stvari. Ja, so pa pač dolgoročno blagodejne, ne? Ja. Kaj pa ta post si omenila za hujšanje, ne? A ni tako, da se po postu pridobijo kile nazaj, da vedno telo odreagira, da se vrne nazaj na staro stanje? Dve kile. Če se ti pustiš zaradi tega, da boš zgubila, ne vem, recva zdaj, eno 6 kil recimo, a ne? Boš ti zgubila 6 kil, 2 kile boš po postu dobila takoj nazaj. Če se boš prehranjevala, glede na protokol, ki ti ga bom jaz napisala, ki je primeren za tebe, pol boš lahko mogoče celo še kakšno kilo šla pol dol. Če boš pa nazaj šla na svojo hrano, ki ni primerna, procesirana, gluten, mlek in tako naprej, pa boš pa seveda zelo hitro pošla nazaj na isto kilažo, kot si bila prej. In je v bistvu škoda časa, denarja in tvojih, bom rekla, moči za to, da si en post sploh šla delati. A lahko tole še eno pod vprašanje, ki me zdaj le malček seveda zintrigira, ne? A ni glavni vir tega debeljenja, ne, poleg teh, recimo, da so težave ščitnico ali karkoli, ampak tega nekega prenajedanja, neki čustveni razlogi, recimo, ali pa če drugač pojasnem, nedavno sem gledala na TEDu, to je pač ena platforma, na kjeri so strokovnjaki iz različnih, kako bi rekli, iz različnih strok 20 minut odpredavajo na neko temo. In bila je ena predavateljica, ki je ravno v tem hujšanju pač predavala, o tem, kolikrat v življenju se je ona podala v ta hujšanja in vedno potem se čez čas vrnila na staro, ne? Dokler se ni lotila čustvenih vozlov, zakaj nekdo je, zakaj nekdo griclja. Ne? To, da se zgubi telesno težo, da se nekaj uravnava samo na telesnem, ne bo pripeljal do nekih dolgoročnih rezultatov. Do dolgoročnih pripelje takrat, ko se na čustveni ravni. Sigurno. No, kako se pa do tega, kako se s temi stvarmi pol spoprimaš? Ja. Oziroma ne ti, ta tvoj varovanec, ne? Ja, pri meni je tako. Vsi pač so seznanjeni s tem, da se bojo mogli začeti spogledovati z meditacijo in z jogo. Ker to so trije temelji, kot sva prej rekla. Ajurveda je hrana, dietetika, joga, meditacija pa podpira um in duh, čustva in duh. A ne? Tako da brez tega nažalost ne gre, ker so že pred 6 leti znanstveniki ugotovili, da meditacija je ena taka podpora pri umirjanju uma. A ne, in seveda se je potrebno, bom rekla, s temi čustvenimi, če lahko rečemo temu, problemi tudi soočiti. In Ajurveda zelo enostavno o tem pove. Spustiti jih je treba v eter, oni reče prostoru v eter. A ne. Če jih držiš v sebi, imaš blokade, prana ne teče. A ne? Tako da tukaj je fajn najdeti tudi nekoga, ki se mogoče ukvarja s temi, bom rekla, energijskimi potencijali v našem telesu. To zapravi, je to samo ena
kako bi rekla, en nivo, ena faza, da se na ravni telesnega postori lahko zelo učinkovito neko hujšanje. Ja, tudi to je ajurveda, tudi s postenjem. Uh-huh. Ampak vse je treba potem pa zagrabati tudi kakšne čustvene zavozlanosti zaradi različnih razlogov, ki pač povzročajo to, da mi tako, kako bi rekla, kompulzivno, ne, tako kot da pravi, pač kompulzivci počnemo nekaj, kar je v bistvu škodljivo. Ne. Ja, v bistvu tako ajurveda prav, ne. Mi moramo najprej, če lahko tako rečem, popucati prvi naš krog. A ne. To so oče, mama, se pravi, pa so stari starši. To je tudi in, v ajurvedi? Ja. Tudi te, poleg tega je tukaj vključena še kristaloterapija, poleg tega je tukaj vključena tudi barve. A ne? Vse je točno določen. Tukaj še veliko zapovedati. Nisem še povedala, da v bistvu za določene bolezni se uporabljajo tudi basme. To so pripravki, ki so narejeni iz težkih kovin. A ne? Vse je odvisno, v kateri fazi je bolezen. Poznamo šest faz bolezni. A ne? Prve tri so, jih lahko en terapeut pozdravi. Četrto fazo, moraš imeti kar dobrega ajurvedskega zdravnika, da se spopade s to boleznijo. Peta, šesta, morata pa res sodelovati zdravnik in pacient, da bo prišlo do resnične ozdravitve. Kjera je pa v četrti in kjera v peti fazi? V bistvu je tako, prva, druga faza sta lahko, bom rekla, obvladljivi. Tretja faza je že kar precej tako, da boš mogla zelo veliko narediti na prehrani, se prečistiti in tako naprej. Je še vedno obvladljivo. Četrta faza je pa že tako. Pomeni, da če greva zdaj iz zahodne doktrine, toksemija, se pravi, se so strupi že ame, so se že nekje začeli kupičati. In ko se nekje začnejo kupičati, to pa je že, če rečemo po zahodnjaško, bolezensko stanje. A ne? Dokler je samo toksemija prisotna v telesu, dokler so toksini, ame, jim rečemo, dokler so prisotni in jih mi izločamo z urinom, z nojem, z blatom, skozi jezik, preko noči. Dokler jih mi izločamo, to še ni tako hudo. Ne? Hudo je takrat, ko jih mi več ne izločamo iz telesa. Ko začnejo, ko one pridejo v krvni obtok in ko še nič ne naredimo, a ne? Se pa pomeni, da one najdejo, se pravi, te toksini najdejo najšibkejši člen v našem telesu ali predhodno traumatiziran organ, recimo, da so to jetra, a ne? In pol tam se pa začnejo kupičati. To je pa že velik alarm. Kako pa belka ajurveda tretira psihosomatiko oziroma to povezanost med nekim čustvenim, psihičnim dogajanjem v človeku pa telesnimi simptomi ali pa celo nekimi bolezenski stanji. Kako se s temi stvarmi spoprijema? Pač? Mm-hmm. Recimo, jeza nekdo, ki ima ogromno nakopičene jeze in ki jo ni izčistil, ki jo ni pozdravil, kaj mu bo porušila in sesula, ali pa nekdo, ki je potopljen recimo v blazen sram, ker se mu je karkoli zgodil, ne? Recimo straumatiziran in je potopljen v sram, ali pa nemoč, naprimer, to je rušilno čustvo, če smo v njemu permanentno, ker pripelje v depresijo, recimo, tako. Kako pa je ajurveda s tem? Ja, za te čustvene zadeve je vedno in samo meditacija in pogovor. Sej tudi na zahodu je isto. A ne? Psihoterapija, pa zdaj se zelo veliko govori pač o dihalnih vajah, o sproščanju in tako naprej. To ni nič drugega kot prevzeto pač že od nazaj. S tem, da tukaj je meditacija ima zelo velik pomen, ne? Ko mi v bistvu te
ko pripeljemo um do tega stanja, da ga spustimo lahko do valovanja srca. Ne? Takrat mi dejansko se vzpostavi samo zdravljenje telesa. To je znanstveno dokazano, v tem je, zaradi tega je zdaj meditacijo na zahodu imenujejo kot biofotonsko prehranjevanje. Ja, marsikaj so iz nje naredili, moram ja. reči. A ne, meni je tako malo žal, če moram to povedati, ampak spet so neki zavili v celofan. Ja, ja, in... pa čuječnost je isto, čuječnost je pač tipična ampak, meditacija, samo da so ji dali drug paket. Tako, tako. Mislim, drugo ime, ime. In pa to zapakirali, ker če ne enmu rečeš, boš meditiral, jih bo splašil, da bojo ne vem kaj mogli delati, če pa rečeš, zdaj bomo pa čuječi, se pa to zdi nekaj čustvenega, nekaj tazga čutečega. Ne? V bistvu je to najbolj elementarna oblika meditacije, čuječnost. Pa seveda pravilno meditirati. A ne? Preveč je teh, bom rekla, meditacij, ki pri katerih so vključeni, bom rekla, čutila, ko so vključena, če rečem zvok, a ne, je ta prvota, ki so razne muzike in tako naprej. Vse so lepe, vse jaz nič ne rečem, samo to ni meditacija. Ne, meditacija je sedeti, zapreti oči in dihati in biti sam sabo. In pač poslušati svoj vdih in izdih. To je to. O tem bi lahko zdaj načele naslednjo uro podcasta, ne, zato ker je res marsikaj v meditacijo všteto. Ne. Čeprav jaz čist podpiram nekdo, ki si da muziko in ga ta lahko v prvi fazi malček pomirja, sigur. Ampak um je aktiven in seveda. Meditacija ni... Ne podpira tega, da je um aktiven, ampak ravno to, da se odklopimo od uma. Ne? Ne, da ga podpiramo v te neke aktivnosti ali pa meditacije, ki so na mantre. Ne? Pač nekdo, ki mantra, more biti, je osredotočen, ampak mu je um aktiven. Ne more meditirati, ne more iti v tisto bistveno fazo meditacije. Ne? Ali pa te, ki se borijo s svojim umom. Ne? Se nimaš kaj boriti, um bo skos nakladil in skos poln misli. Pač pusga, ne? To, da se naučimo, to je veščina, ko se naučiš, dosežeš to točko, da se ne enostavno zahakljaš v to, kaj um počne. Ne? Vedno bo poln misli in poln načrtov in poln, kar že pač bo. Ne? Um je blazno prefrigan. Ja. Um je toliko prefrigan, da, ker mu tukaj zraven pa še ego pomaga, ne? Ker je res, to je umetnost, no? Pridati do ene točke, ko ga enostavno pustiš tam in se mu ne posvečaš nobene pozornosti. A ne? In dejansko, ko začutiš, a ne, da je on že toliko bliz tebe, se moraš spet samo spomniti na vdih in izdih. Bilka, še eno vprašanje imam za te. In sicer intermittent fasting, to zelo popularno obliko postenja v nekem določenem časovnem oknu. To se pravi, glavnina se mi zdi, da ima to okno 8 ur, v kjer mu se je, ostal čas se pa ne je. In to je primer, na primeru je to, ne vem, da je prvi obrok ob 10 dopoldne, je zadnji obrok ob 6 popoldne. Taka oblika prehranjevanja zaobseže čist normalno lahko vse obroke, zajtrk ob 10 kosilo in ob 6 večerjo. Se pa na ta način doseže to avtofagijo, to se pravi, ko se sproži v telesu proces, da telo začne samo uporabljati tiste odpadne... Organele. Ja, pač. Zanima me, kakšen je tvoj pogled na to postenje, na to obliko? Ja, če ljudem to tako odgovarja, jaz mislim, da naj pač to prakticirajo. Ampak to ni v skladu z Ajurvedo. Ajurveda pač
ima zelo točno določeno, kdaj se je, kdaj se ne je. Tako da jaz jih veliko poznam, ker so pač nazaj padli, bom rekla, v stare prehranjevalne navade in to je ta jojo efekt, ki potem še bolj pridobiš na težje, a ne? Ker takrat pa lahko jemo v onih 8 urah, a ne? In takrat pojejo še več, kot je potrebno. A ne? Tako da ne vem, če je pa to prvi obrok ob 10, a ne? Pa zadnji ob 6, pol je pa to že skoraj tako, kot bom rekla, par ur razlike, kar ajurveda govori. A ne? No, kaj pa prav, ajur? Prvi obrok ne bi bil tam okrog 8 zjutraj, potem glavni obrok, ko je sonce najvišje, ko je obdobje pite, a ne? Ko je tudi prebavni ogen agni najbolj močen, in zadnji obrok ne bi bil najkasneje ob 6 zvečer, ko v bistvu telo naše ugaša in tudi ne bi bili obroki takrat bolj, bom rekla, lahki. Kaj pa ta avtofagija? A ima to koncept od ajurveda? Ne, nima ga. Ne, ajurveda ima pač, bom rekla, res tako tradicionalno gledanje na celo prehransko schemo, tako da je pa siguran, obstaja se ta japonski znanstvenik, celični mikrobiolog, mislim, da je bil, je 2016. leta dobil celo Nobelovo nagrado za to, če se namotam, a ne. Tako da dejansko pač to dela, a ne. Zdaj, mogoče je to za zahodnega človeka malo bolj sprejemljivo, ka pa neki, ko si moraš dejansko hrano pripravljati bolj redno, pa na vsake par ur, recimo, kar je mogoče tudi mečkam bolj zdravo. Ne? Birka, lahko bi dala kakšne take ljudem, kakšne take generalne nasvete. Ne? Recimo, ta podcast bo zdaj objavljen v januarju, po novemu letu, takrat bomo polni neke hrane in alkohola, verjetno tudi od kuhančkov, pa se bo treba pač malček razstrupiti, razbremeniti. Potem bo prišlo to pomladansko čiščenje, ki zelo veliko ljudi na začetku pomladi obere neko razstrupljevalno pot in tako, tako da bo več teh etap do poletja. Kaj bi ti ljudem svetovala, tako čist generalno, recimo, kaj lahko naredijo dobrega za sebe? Ja, kot prvo ne grejo na juhe. Juhe take drugačne, zelenavne, pasirane, juhce. Zakaj juha? Zaradi tega, ker je topla in lahko prebavljiva. Prvo, kar je. In bo šla teža lahko hiter dol. Ne grejo kakšno savno, ne pijejo veliko toplih čajev, kopriva, preslica, odvisno je tudi, če so bolj, bom rekla, pitasti, pol mogoče raje šmeta, recimo, limonska trava, timijan je tudi v redu, sicer suši v telesu, je pa še vedno v redu za dihala po zim. V glavnem čaj, juhe, to je tisto, mogoče kakšen riš, a ne, bel, basmati, kičeri naj se pripravljajo. To je taka lahka, nežna, tridošna hrana. Tridošnji hrani rečemo takrat, kadar je za vse tri doše, bom rekla, v redu. A ne? Kaj pa za tistega, ki je dvodošen? Ne, vse to je tridošna hrana, to je za vse tri doše. Če se pravi, za vse, za vse isto, ja. No, kaj pa so kakšne take hrane? Kičeri, recimo, ki ga lahko pripraviš na različne načine, mislim, da je na internetu je tega tudi kar precej. Drugač pa, kdor hoče takrat se res razstrupiti, je pa dejansko potrebno pač se priklopiti na juhe, no. Na juhe. Se pravi, in za kosilo in za večerjo, ali kako? Juha, dokler ne gre uno voda zastrupljena, ker najprej se limfa, a ne, na teh praznikih se toksini grejo najprej v limfo, a
Ne, ne grejo najprej v maščobno celico, ampak grejo najprej v limfo. Dokler ta limfa ne gre nazaj, lepo juhce. En teden je lahko vsak na, na juhcah, pa na rižu, basmatiju, ne si ga pripravi na različne načine, doda malgija, kakšno soparjeno zelenjavo, kakšno zeleno lečo recimo zraven, stročnica more biti, a ne? Čim manj mesa, a ne, če ga je bilo že toliko za, za novo leto, ga pol en teden ne boš pogrešal, toliko, da se telo mal revitalizira nazaj. Ti si veganka? Jaz ne moram reči, da sem veganka, jaz uporabljam gi, ker je zelo pomemben, sploh pri določenih... vehil, vozilo. Gi je vozilo za določene začimbe. Sploh za kurkumo je zelo pomemben, pa tudi za ingver je zelo pomemben. Ne? Da prepele, v bistvu najprej se iz kurkume, bom rekla, sprosti kurkumin, ki ustavlja vnetne procese in pol ga gi prepele do tja, kjer more aktivirati oziroma kjer more začeti zdraviti. A ne? Tako da eno vozilo je recimo gi, eno vozilo je med, eno vozilo je navadna vroča voda. Tako različni so. Tako da, ja, jaz uporabljam gi, tako da ne moram reči, da sem veganka. Ok, kaj pa pol, ker so ti tvoje juhce, ja? Ne? Kaj pa, ko pride do teh napadov, ne vem, lakote ali pa potrebe po sladkorju ali pa recimo potrebe po nekaj takem močnem okusu, ne? Kako ne takrat se nafintiramo? Vse se ni treba nič nafintirati, jaz pravim tako. Vsi delamo prekrške in takrat narediti prekršek zavestno. Zdaj bom pa eno, ne vem, en krožnik špagetov pojedla. Ampak jih pa spet ni treba, ne vem, 10 dni, saj narabiš vsak dan špagetov, a ne. Mi delamo probleme v tem, jaz mislim saj, no, da, ne vem, poješ špagete, a ne, in pa se že, bom rekla, obtožuješ, jaz sem pojedla špagete, ja, zdaj pa jaz sem vse podrla in pol drug dan spet narediš spet prekršek in pa se ti prekrški kar vrstijo. Ne, rečeš, danes bom špagete, si jih bom prvošila, pa jih pa ne bom, ne vem, 10 dni, recimo. Vsem, takrat, ko pride do teh napadov, kako, kaj ti svetuješ ljudem, recimo, kako naj, a veš, ko pride do teh napadov... Sladkarij. Ja, recimo, ja, po sladkem ali pa napad neki usta dati, karkol, ali pa recimo, jaz imam včasih tic nek močen okus, ne. Jaz sem tudi vegetarijanka, ne, in imam včasih prav nek močen okus, nekaj tazga, tako se mi zdi, kaj da mi bo... ne vem, kaj nek monolit postavil sem. Mogoče je to psihično, lahko je pa neka potreba telesa po kakšni snovi, ampak prav ta nek močen okus rabim pač. In to je prav tako napad. Prvoš si. Si. Ne. Sam to se tudi pozna. Ja. Pa si pa ne. Jaz pač kupujem tudi kdaj, bom rekla, zdrave sladkarije. Ampak si jih zdaj ne kupujem več. In lepo žlico meda, ki me zagrab, žlico meda in to je to. Pa tudi ni vsak med meta, ne, da samo tole na hitrco povema. Ne. Lipov med, smrekov med, gozdni med, cvetlični med, to niso isti medi, a ne? In en ti lahko naredi zelo veliko teže v želodcu, recimo sploh te težki medi so gozni med, smrekov ali kakšni so že cvetlični lipov, to so pa lahki, bolj lahki medi. Ne. Jaz imam kar oreške doma, pa žlico meda in to je to. Ker če ne bi se raven tako pregrešila. A nismo hecni ljudje. Sem se spomnila te dni, ko sem bila študentka, to sva lih s prijateljce, sem se pogovarjala, sem mi rekla tako, sem bila študentka, 20 let sem imela in nič kolikokrat je bila ura 7 zvečer, ko sem se spomnila, da sem pozabila jesti.
kako bi zdaj bila srečna, da bi pozabila jest. Ne? Tako, kako se spremenimo, čist cel ustroj, vse potrebe naše. Až kaj, jaz mislim, da je to tudi ta tempo življenja naredil, ker ljudje zjutri vstanejo, jaz mislim, da ni veliko ljudi, ki mogoče še 3 minute poleži v posli, pa pomisel, pa vdihne ne parkrat, ampak že, hop, v kupalnico, umivati, to, tu, tu, a je, že so, v, bom rekla, v enem hitenju, ne, in pa že šola, ne vem, aktivnosti, služba, kje si bo kdo še skuhal, a veš, mislim, sej ni časa, ne, in mislim, da je ta tempo življenja to tudi naredil, da nimamo v bistvu časa za sebe. Se pravi, več časa za sebe. Ne več časa, ampak nekako treba si je odmeriti nek določen čas za sebe, zato ker ne bom ben poskrbel za nas za kot nas. Mi sami. A ne? Točno to. Pač, če ne bomo zdaj, bomo pa potem davek na to bo tako večji, ne? In tudi kasnej, ne? Ko bomo marsikaj porušili. Ja, ker tako, kot zdaj živimo, a ne, taka bo pol naša starost. A ne, in tako, ko smo živeli, ko smo bili mladi, tako živimo zdaj. In eni so zdaj že, mislim, recimo na enih let, jaz jih poznam, so na zdravilih, so na vozičkih, so, mislim, mene groza, ko pomislim. A veš, ne? In tako, ko boš zdaj, od zdaj naprej, tako boš, ne vem, čez 20 let, a veš, ko še zmeri lahko, tako fit, ko si zdaj. Bilka, hvala ti, same župce bojo zdaj le padale. Velik čaja in župce, meditacije, itak, joga, itak. Ja. Tako da hvala ti zelo za vse, kar si podelila. Tako, in velik novih varovancev, ne, ti želim, hvala. Ne strank, varovancev in zdravih ljudi, ne, pač pogumno naprej v skrbi zase. Ja, hvala za povabilo in tudi za tvojo pripravljenost. Vidim, da si zelo dobro se naštudirala in si me res take lepe stvari spraševala. To je pa lepo slišati. Ja, hvala, Bilka, hvala.